Spoštovanega davke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Županove minute. Meseca aprila smo in ponovno se nahajamo v kabinetu našega župana, zato ga lepo pozdravljam. Lepo pozdravljeni, gospod Janez Kerin. Lepo pozdravljeni. Tako zopet imava nekaj tem, da malce predebatirava, pa se uvodoma kar dotakniva seje občinskega sveta, leta se namreč bliža in po dnevnem redu sodeč bo kar precej pestra. Ena od točk je ureditev oziroma rekonstrukcija Sejmiške ulice v Leskovcu pri Krškem. Pa najprej nekaj okoli tega. Točno tako. Imamo sklicano 11. redno sejo občinskega sveta mestne občine Krško, ki bo ta četrtek, oziroma naslednji četrtek, 11.4. Dnevni red je obsežen, tudi objavljen na spletni strani mestne občine Krško in ob tem obsežnem dnevnem redu, ki ste ga omenila, je tudi rekonstrukcija Sejmiške ulice v Leskovcu pri Krškem, pa morda v vodu povemo o tem, da bomo sprejemali predlog DIP-a, se pravi dokumenta identifikacije investicijskega projekta, rekonstrukcija Sejmiške ulice v Leskovcu. Govorimo o projektu, ki je nekak skupna vrednostna cena, ocenjen znesek te investicije v dobrih 500 tisoč evrov, razdeljen na dva dela, se nekaj bomo financirali v letošnjem letu, nekaj v naslednjem letu. Smo v fazi zaključevanja zbiranja soglasij od naših občank in občanov. Večino njih že imamo in verjam, da bomo do samega začetka gradnje uspeli pridobiti tudi tist minimalni procent, ki je še ostal, tako da bomo to zgodbo lahko tudi uspešno začeli v letošnjem letu delati, ta projekt izvajati in pa ga v letu 2025 tudi zaključili. Seveda pa poleg te točke, ne gredo, sledijo tudi še ostale, med drugim se bomo seznanili s poročilom nadzornega odbora mestne občine Krško, da bomo pač videli, kako smo poslovali tako občinsko upravo kot tudi župan. Sprejeli bomo oziroma seznanili se bojo svetniki za zaključnim računom 2024. Tukaj je še program kulture, izvajanja kulturnih dejavnosti v mestni občini Krško, skratka cel nabor pestrih tem, katere pač bomo obravnavali na tej 11. redni seji. Člani občinskega sveta pa bodo odločili tudi o višini parkirnine za parkiranje na delu ceste Krških žrtev v starem delu Krškega. V Krškem doslej nismo plačevali parkirnine. Me zanima, zakaj je zdaj takšna odločitev? Parkirnina, ko bom začel, smo edina mestna občina v Sloveniji, ki nima urejenega, breko plačljivega parkirnin. Vse težje je dobiti parkirno mesto v naši mestni občini. Predvsem govorimo o jedru, o starem delu mestnega jedra. Zdaj, radi bi zaščitili določeno kategorijo prebivalcev v tem delu, ki pač nimajo svojih parkirišč, svojih dvorišč, nimajo kje postaviti avte in potem so pač nekak primorani namenjavo listkov, namenjavo pisati, kdaj so, od kjer ure do kjer so. In z tega vidika in tudi na pobudo določenih teh prebivalcev smo se odločili, da smo pristopili k ureditvi tega področja. Se pravi, parkirnina bo še vedno bo do ene ure brezplačna, potem bo ta znesek minimalen, skratka, ne bo bistvenih posegov, bomo pa podlago, pa imamo, na ta način imamo podlago izdati dovolilnice, govorimo o obsegu dovolilnice za tiste občane z določenim pravilnikom, ki jim to lahko pripada. Se pravi, govorimo o tistih občanih, ki so tle stalno prebivanje oziroma imajo začasno prebivališče in pa nimajo dejansko kje pustiti svojega vozila. Njim bo izdana na podlagi vloge posebna dovolilnica in s teh vidikov smo se odločili, da pristopimo k rešitvi tega problema. Vse ostalo pa ostane identično, se pravi, ne spremni za podjetnike in ostane zadeva, tako kot je bila. Na naslednji seji sicer ne bo točk o večjih infrastrukturnih projektih, ki jih pripravljate. Govorimo o bazenu
seveda v bazenu Krško, osnovni šoli doktorja Mihajla Rostoharja Krško, pa v parku urbanih športov. Najbrž pa boste v njih kar kmalo razpravljali oziroma odločili o, na eni od naslednjih sej. Tukaj morava poudariti pomen in odgovornost odločanja članov občinskega sveta pri zlasti velikih projektih. Drži. Tematika sprejemanja invest programov in pa tako imenovanih dipov bo za te objekte, ki ste jih pač rekla, ki so tudi največji lahko rečem, tako finančni in tudi obsežni projekti v tem letošnjem in pa v tem mandatu, bo vsekakor do dopusta, se pravi pred dopusti bomo to tematiko obravnali, se pravi na eni izmed naslednjih rednih sej. Ja, tudi jaz verjamem, da glede na to vir financiranja, ki so v bistvu že znani za te projekte, ki ste jih pač povedala, verjamem v to, da bo prevladovale modre odločitve in da bomo te projekte lahko speljali skozi, so da mi bomo se potrudili maksimalno, da tudi dodatno na kakršnokoli vprašanje, glede kakršnekoli dvoma, da to odgovorimo, pripravimo, predstavimo, tako da tukaj ne bi, pač ne vidim zadržkov, seveda so odločevalci so, vemo, kdo odloča o tem, tako da jaz verjam, da ob dobri podlagi strokovni predstavitvi in vsemu temu, da to ne bo tudi ne tako težko. Seveda govorimo o bazenu, v bistvu smo vse vdali, kar je potrebno za pridobitev gradbenega dovoljenja in tega čakamo. Govorimo o bazenu, katerega del v višini 4,5 milijona evrov je sofinanciran že zdaj znan z strani tako imenovanega centralnega mehanizma, večkrat ga ponavljam, ampak mislim, da je tudi prav tako, da znesek celotne vrednosti bazena bo za ta znesek pač manjši. Govorimo o osnovni šoli dr. Mihajla Rostoharja, tu vemo, kakšne so potrebe, tu vemo težave, ki se soočajo, zaposleni, ki se soočajo, obiskovalci te šole, da je ta šola, pač izgradnja začetka te šole prepotreben in tudi tukaj smo v fazi pridobivanja oziroma tik, lahko rečem, pred izdajo gradbenega dovoljenja. In pa tretji projekt, ki ste ga omenila, govorimo o parku urbanih športov, s katerim nekako želimo športnikom, mladim, tudi starejšim, nuditi neko površino, nek prostor, katerega v sosednjih pa primerljivih občinah v tem delu našega Posavja ni, za druženje, za rekreacijo, za, v bistvu, za zdravo življenje. In pomembno tudi pri tem projektu je, da je tudi že bilo določeno s strani tega mehanizma, da je sofinanciran v 80%, kar pomeni, da govorimo o projektu, ki je ocenjen na 1,5 milijona evrov, malo manj, no, da ne bomo šli v cente, nekaj manj kot 1,5 milijona evrov, je subvencioniran v višini 1,2 milijona evrov. Jaz mislim, da je to 80%, če ti nekdo plača neko zadevo, da tudi doma največji dvomljivci bi šli tako zadevo, tudi če bi bilo potrebno bi vzeli kredit, skratka, poskušamo se obnašati racionalno, če ti nekdo nekaj da, potem to vzem, izkoristi in pa dodaj svoj delež in je zadeva lahko zelo uspešna zgodba. No, sicer pa marsikdo se ne, sprašuje, sedaj ste že delno odgovorili, kaj sploh park urbanih športov pomeni za mestno občino Krško. Je pa v avli kulturnega doma Krško so na ogled idejne zasnove tega parka? Tako je. Pred dnevi smo v bistvu odprli razstavo del, ki so kandidirali za kot najboljši projekt tega projekta. Tam sem bil vesel, da sami otvoriti, tudi so se nam pridružili dejansko mladi. Še bolj bilo zanimivo to, da so potem postavili en kup vprašanj, da jih je dejansko zanimalo, kdo bo to gradil, kdaj bo to grajeno, koliko to stane, skratka, ali bo to vstopnina. In nekako dobiš dodaten zagon, da če to mlade zanima, da potem je tudi to pravo odločitev, ki ni padla zato, ker bi se nekomu bilo to všeč, ampak tudi neke ankete so pokazale, da tak
park, tak prostor v mestni občini Krško potrebujemo. In gre pa za, seveda, kot sem rekel, za prostor, ki bo umeščen ob bazenu, lahko tako rečem, v površinah športnih parka, od nogometa, tenisa, balinanja, avtodomov, bazena in pa tega parka. Skratka, zaključujemo neko dol, neko celoto športnih aktivnosti, ki pač verjam, da bodo pripomogli k boljšemu počutju naših občank in občanov in to bo namenjeno vsem. Narejen bo tudi tako, da bo možno na določenem delu tudi malo tekmovalnosti za tekmovanje različnih nivojev, bom rekel, tekmovanj. Gre za s kolesarstvom ta pump track. Vsi vemo, da zdaj, ko je tako na vidmu, je začasni, tam je stavna parcela, vprašanje časa, koliko bo še tam to obstoječe, pa tudi potem, če se tukaj gradi novo, bo pač sodobnejši, novejši in boljši. Tako da financiranje, pa kot sem že omenil, ne, gre za orodje izvajanja evropske kohezijske politike in nekaj pustiti nekomu, če ti pripada, se mi zdi pač neresno, tako da verjam, da bomo speljali tudi ta projekt, kar se tiče sofinanciranja. Tako kot so mladi vprašali, vstopnine pa verjetno ne bo. Se bo lahko tega parka posluževal vsakdo, ki si želi športnega duha, svežega zraka in tako dalje. Malj stvari obljubim, tukaj pa obljubim, da vstopnine ne bo na ta park. No, tako. Dobro, v redu. Pa smo že pri selitvi sedeža v Ljubljano. Glede selitve sedeža Agencije za radioaktivne odpadke, o katerem sva že govorila v marčevski vdaji, je bilo nekaj govora tudi o sklicu izredne seje. Ja, ni skrivnost, da so določeni, bom rekel, akteri, deležniki, glede odločitev, ki je bila pač sprejeta, tudi razmišljal o sklicu, o potrebi sklica izredne seje in tudi za neko drugo zadevo, še pa tudi za to. Ampak sklicati izredne seje je smotrno, če ima sogovornika, ki ti da lahko relevantne odgovore na vprašanje. Takoj, bom rekel, po svetu regije, oziroma že v času odhoda, ko lahko rečem, na svet regije, ki je bila nazaj, sva z predsednikom regije, gospodom Debeljakom, prejela pisno obvestilo, z katerega je izhajalo, da pač bo v doglednem času organiziran sestanek na Ministrstvu za okolje, podnebje in energijo pred gospodom magistru Bojano Kumru in do tega sestanka tudi dejansko prišlo in na tem sestanku jaz lahko rečem, da je bil zelo konstruktiven, da sva dorekla z gospodom ministrom konkretne zadeve, kako narediti naslednje korake, da bo ta agencija radioaktivne odpadke svoj sedež vrnila v Krško. Lahko rečem, da trenutno je v fazi pripravo osnutka sporazuma, ki ga pripravlja ministrstvo in rok so si oziroma smo določili rok 30-dnevni rok, v katerem bomo mi ta osnutek prejeli, jaz verjamem, da ga bomo prejeli, na katerega bomo potem šli na usklajevanje in to naj bi bil začetek, kot je imenoval minister Bianco Minica, za to, da bo se nadaljevalo oziroma začeli postopki vračanja agencije, sedeža agencije v Krško. Mi smo konkretno ponudili tudi rešitve na pogoje, ki pač agencija sama izrazna, zakaj rabijo, kakšne prostore rabijo in ostale podrobnosti. Tako da mi imamo rešitev na mestni občini Krško, to rešitev smo ponudili, minister je z njo seznanjen in v tem duhu bo tudi zdaj ta osnutek sporazuma pripravljen in ne vidim v tem fazi nobenih zadržkov, da temu ne bi bilo tako in tudi potem razlogov za izredne seje se mi ne zdijo smotrni, da bi sklicevali na dejstva, ki sem jih pač zdaj navedel. Tukaj imava še osnovno šolo Adama Bohoriča Brestanica. Tam se je namreč začela energetska sanacija telovadnice, s katero se bo izboljšala energetska učinkovitost samega objekta. Seveda v vseh zavodih naših, v vseh objektih, ki jih upravljamo kot javni zavodi, je interes, da čim manjša poraba, da čim bolj energetsko varčno uporaba teh objektov. In če smo lansko leto zaključili uspešno, bom rekel, energetsko sanacijo na Senovem, se zdaj selimo dol
rekel, proti mestu Krško in smo pristopili oziroma začeli z sanacijo, energetsko sanacijo telovadnice osnovne šole dr. Adama Bohoriča. Brestanica celotna investicija bo stala 780 tisoč evrov. Podpis gradbene pogodbe je bil narejen. Jaz verjamem, da bo tudi uspešno po zaključku planiranje in da bo letošnjem letu, avgusta, se pravi pred septembrom, preden bomo začeli kurt v teh objektih, da bo sanacija energetska zaključena in da bo tudi se to potem poznala v zimskem času pri zmanjšanju teh stroškov. Imava pa tudi seveda vprašanja naših občanov, zato je tudi ta oddaja ima potem še dodaten pomen, da direktno pišejo, da nas vprašajo, da vas vprašajo. In prejeli smo namreč eno vprašanje, sliši se takole, pod bencinskim servisom vse do Save nastaja divje smetišče, od plastike, koles, tekstila. Opozorili smo redarje, ob vetrovnem vremenu nosi smeti tudi na pokopališče. Mislim, da bi bilo dovolj dela za nekoga, ki bi zadevo pravil preko javnih del. Za povzročitelje nastale nesnage nevajam Rome. To je pač mnenje enega poslušalca, kako lahko to zadevo uredimo. Ste si morda že ogledali to nesnago? Lahko rečem, da sem z težavo bil seznanjen. Znanjen sem bil z strani izvajanja koncesije, čiščenja, se pravi našega podjetja, koncesionarja. Poskušali so vse mogoče, saj tako sem zatrdil, od fizičnih ovir do dežurstev, do opozarjanj. Skratka, tukaj še vedno jaz apeliram na nas, na občanke, na občane, da se temu izognemo, da pospravljamo za sabo, da ne puščamo stvari, da ne mečemo kar tako odpadko. Zdaj, gospod, ki to sprašuje, je pač omenil Rome, teh dokazov nimamo. Jaz pač sem 30 let delal dejstvo navajal na podlagi dokazov. Indici so lahko utemeljeni, neutemeljeni, kakorkoli že. Poskušamo v največji meri to čistiti. Lahko rečem, da tudi za naslednji teden, naslednjo soboto so je napovedanih kar nekaj čistilnih akcij na območju naše mestne občine, saj tako društvo se zdaj prijavlja in izkazuje, da bodo čistile. Konkretno, katere dele, ne vem, vem, da na vidmu bo pa ob Savi, lahko da bo tudi ta dele zajelo. Seveda pa to ni rešitev. Ne? Rešitev je tem, da to ne delamo, da to ne puščamo, da ne svinjamo in da smo, da se obnašamo kulturno. Zdaj, seveda, če bo naš organ, ki to vrstne kršitelje ugotovil njihovo neposredno odgovornost, verjamem, da bodo tudi kaznovani, če bojo lahko kaznovani. Ali bili vsaj opozorjeni. Ali vsaj opozorjeni in te upam, da bomo z nekim takim modrim pristopom tudi do teh ljudi ozaveščili, da bo tudi to prekinilo pa nehali. Potem je pa tu še eno vprašanje glede cest. Vse glavne ulice so v veliki večini po občini že urejene oziroma se urejejo, pravi gledalec Domen. Sprašuje pa, ali se obeta kakšna obnova popravila cest ulic in pločnikov na videmski strani, tam, ko se začne rondo, pa mimo kulturnega doma, hotela in se do konca. Se pravi, videmska stran. Je to v vaši domeni, domeni mestne občine Krško? Zdaj, če imel konkretno, katero cesto bi lažje odgovaral. Ne? Tudi po vidinski strani... Ni najavil, verjetno je... Poteka cesta državne, se pravi, tam občina ne mora vlagati svoje sredstva, ker je to pač kot državna cesta. Zdaj, določene ceste, določene ulice so v pristojnosti krajevnih skupnosti, v mestne četrti Krško. Se pravi, oni so, pač bili, vsi so bili, vse mestne četrti, obe mestne četrti in potem krajevne skupnosti, so bile pozvane in so dali prioriteto najbolj nujnih obnov posameznih vozišč, ne? Ki so potrebne obnove in tem programu, njihovim željam, pač po največji meri se bo tudi sledilo. Zdaj, se pravim, ne vem pa, za katero cesto konkretno gre, če je to lahko postavi tudi vprašanje na našo spletno stran, pa bomo z veseljem preko oddelka, ki pokriva to področje, se pravi gospodarske infrastrukture, odgovorili, ali je ta cesta konkretna v tem programu, ki ga je postavila
postavila mesta četrti, ali govorimo o javni poti prvega reda, drugega reda, ali govorimo o državni cesti, katero težko je zdaj nekaj delati. Je pa dejstvo, da neke stvari se pa tudi ne vidimo, že delajo, vse delajo, tako da delamo, pa ni važno, vidim ali pa ta del Krškega, skratka, trudimo se maksimalno tam, ki je najbolj potrebno, da tam to naredimo, da popravimo, da občankam in občanom omogočimo čim boljše življenje. Gospod Kerin, mestna občina Krško pa ne da samo dela, ampak tudi praznuje. Kaj ne? Svoj občinski praznik bomo praznovali 7. junija, kar pomeni, da verjetno že tečejo priprave na omenjeni praznik. Kako je s tem? Ja, vesel sem se to omenila, da se v bistvu lahko tudi naredimo malo reklame že zdaj, da bojo pač občanke in občani seznanjeni. Od 25. maja do 7. junija, ko bo nekak zaključek, saj ta protokolarni zaključek, del praznovanj, bomo pač v mestni občini Krško praznovali. K praznovanju so bila pozvana vsa naša društva, ki deluje na našem območju in lahko rečem, da je bil odziv dober. Razpis je zaključen. Razpis je zaključen, odziv je bil dober, tako da bomo cel spektar prireditev, jaz verjam, da bomo vsak občanka našla neko prireditev za sebe. Predvsem bi pa že zdaj apeliral, prosil, nagovarjal občanke in občane, da se nam pridružijo 7. junija, ko bo pa ta osrednja prireditev, akademija, tudi podelitev priznanj tistim najzaslužnejšim, ki so v letu 2024 izstopali, morda tudi časovno malo dlje časa nazaj. Komisija še ni zasedala, da bi nagrajence pač izbrala, da se nam pridružijo v predkulturni dom, kjer bo pač skupno neko druženje. Sama akademija bo pa v kulturnem domu ob 17. uri, tako da to so že določeni datumi. In ja, za vse bo od športnih, kulturnih, takšnih drugačnih zotrokov. Interes se je pokazal. Ja, interes je pokazal, kar nekak daje tudi dobro popotnico in pa optimizem in pa neko zagnano za naprej, da smo nekak na pravi poti, da kjer se dela, treba tudi se veseliti, poveseliti in tudi nagraditi. Najlepša hvala, gospod župan, za danes, za vsa ta pojasnila. Veliko uspehov še naprej. Vam, cenjene gledalke in gledalci, pa hvala za vašo pozornost in če vas še kaj zanima, se nam le oglasite. Do prihodnjič, srečno!